V letošnjem letu občina Bled za investicije namenja 6 milijonov evrov. Največja med njimi je gradnja medgeneracijskega centra Vezenine Bled. Za nami je najbolj glavna investicija vredna 3 milijone 500 tisoč evrov, to je medgeneracijski center. Zaključujemo investicijo komunalnega zazidalnega načrta Koritno, seveda most Piškovca, pa še nekaj manjših investicij bi se našlo. Zaradi nižjih sredstev so nekatere investicije morali zamakniti v prihodnja leta. Kljub temu smo pa zaključili tiste glavne investicije, ki so vezane na urejanje komunalne infrastrukture. Zaključili smo krak kanalizacije za gradom, ki bo seveda tudi iz ekološkega vidika zelo dobro vplival na stanje Blejskega jezera. Medgeneracijski center na Selišah medtem hitro pridobiva svojo končno podobo. Vrednost izvedbe gradnje je 3,5 milijona evrov, vrednost celotne investicije pa 4,8 milijona evrov. Poleg gradnje namreč vključuje tudi nakupe zemljišč, izdelavo investicijske in projektne dokumentacije, gradbeni nadzor ter nakup in montažo opreme. Pridobljena nepovratna subvencija ekosklada znaša skoraj 660 tisoč evrov. Ja, razlog za gradnjo medgeneracijskega centra so bili pač trije osnovni razlogi. To je pač staranje prebivalstva, potem razpršenost vseh ostalih objektov, ki jih je upravljala občina Bled za javni namen, in ne nazadnje združevanje zaradi novega sistema oziroma novih pristopov medgeneracijskega dialoga oziroma sožitja v lokalnem okolju. Območje Seliša je bilo načrtovano na način, da se zaokrožijo oziroma da se zaokroži določen kompleks vezano na isto vsebino. Za nami oziroma na desni strani je nepremičninski sklad pokojninskega in invalidskega zavarovanja izgradil oziroma gradi 60 neprofitnih stanovanj, ki bojo dejansko tudi gravitirala na ta naš medgeneracijski center. Medgeneracijski center, ki bo stičišče različnih generacij in raznovrstnih dejavnosti namenjen lokalni skupnosti, v tem novem času še pridobiva na svoji vrednosti kot prostor varovanja skupnosti in njenih vrednot. Seveda je to zelo pomembno, ker moramo samo v slogi moč in v medsebojnem razumevanju in spoštovanju in v skupnih ciljih imamo, da obdržimo to lepoto, ki tukaj imamo zunanjo in še sam način življenja in vso to kulturo, ki jo v bistvu imamo, ki se jo komaj zavedamo včasih, se moramo nekam drgam, da pridemo domov, da vidimo, kaj sploh imamo. To bo velik prispevek temu, da imamo še več tistega, kar je za vse, ne samo za ene par. Med pomembnejšimi občinskimi investicijami je urejanje zazidalne cone Koritno v vrednosti 1,3 milijona evrov. Že v letu 2020 smo se odločili na občini, da je to treba zaključiti. Ne nazadnje bomo z komunalno ureditvijo tega območja zagotovili oziroma pripravili pogoje za gradnjo 37 individualnih stanovanjskih hiš, kar je pomembno za lokalno skupnost. Glede na vse očitke, da mladi iz Bleda bežijo, mi verjamemo, da bomo s tem načinom omogočanja gradnje objektov vsaj delno postavili obličnjo to rano. Čeprav gradnja mostu v Piškovci po finančni vrednosti ni med največjimi, investicija je vredna 500 tisoč evrov, njegov pomen zato ni nič manjši. Gradnja naj bi bila zaključena letošnjo jesen. Ja, cenovno ni toliko velik projekt, kot je pomemben za lokalno skupnost. Dejstvo je, da je ta most ena od glavnih razbremenilnih žil, predvsem za lokalno prebivalstvo. Vemo, da ga pač uporabljajo tudi vsi ostali, ampak dejstvo je, da v času, ko imamo na Bledu veliko turistov, seveda se je Bled, glavna naša dejavnost je pač turizem, je to razbremenilna mreža za vse lokalno prebivalstvo. Kot kaže, se bo gradnja prve faze južne obvoznice v Betinu res začela to jesen. V sklopu priprave dokumentov, gradbene dokumentacije poteka vse nemoteno, tudi prva faza gradbeno dovoljenje je vloženo, prav tako je že vložen razpis za izvedbo del. To govorimo o Betinovem klancu. Po podatkih, ki jih imamo strani države, Ministrstva za infrastrukturo, Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo, bi se nemoteno oziroma bi po prognozi, ki je bila nekje napovedana, začelo graditi v pozni jeseni. Takrat bo po načrtih zaključena tudi novogradnja medgeneracijskega centra, ki naj bi ga slovesno odprli ob prihodnjem občinskem prazniku.